Dragi otroci, lepo pozdravljeni. Danes bomo prebrala pravljico z naslovom Ovčka, ki je prišla na večerjo. Hkrati pa vas povabim na gledališko predstavo, ki je narejena po tej knjigi, in sicer v soboto, 2. oktobra ob 10. uri v našem kulturnem domu. Spet zelenjavna juha. Ko bi le imel jagnjetino, skuhal bi si obaro, mojo najljubšo jed. Tedaj pa je... Bila je ovčka. Smem stopiti? O, seveda, ljubica, kar naprej. Prišla si ravno prav za večerjo. Se je zahihital stari volk. Mala ovčka se je tresla od mraza. Ljubi bog, je izdavil stari volk. Ne morem pojesti zmrznjene ovce. Sovražim zamrznjeno hrano. Zato je ovčko posadil na stol zraven ognja. Potem je pobrskal po knjigi, da bi našel recept za jagnječno obaro. Ho, njami! So se mu že ob sami misli nanjo cedile sline. Tudi ovčka je bila lačna. Njen trebušček je grmel. Ljubi bog, je zaskrbelo starega volka, pa ne morem jesti ovce s krolečim trebuščkom. Lahko bi imel še prebavne motnje. Ovčki je ponudil korenček. Za nadev, je dejal sam pri sebi. Mala ovčka je tako hitro pogoltnila korenček, da se je začelo kolcati. O, ljubi bog, je dejal stari volk. Pa ne morem jesti ovce, ki se ji kolca. Lahko se še nalezem kolcanja. A ni imel pojma, kako se kolcanje pozdravi. Poskusil je tako, da je ovčko vrgel v zrak. Ni delovalo. Obrnil jo je na glavo. Ni delovalo. Zavrtel jo je naokoli. Tudi to ni delovalo. Zato je stari volk vzel ovčko v naročje in jo glavo položil na svojo ramo ter jo z veliko kosmato šapo potrepljal po hrbtu. Kolcanje je prenehalo, ovčka pa se je zvila pod volkovo košato brado in trdno zaspala v njegovem naročju. Stari volk se je počutil nenavadno, še nikoli prej ga nobena večerja ni objela in nenadoma ga je lakota minila. Mala ovčka je tiho smrčala v njegovo uho. Ljubi bog, je zašepetal stari volk. Ne morem pojesti ovčke, ki smrči. Stari volk je sedel na stol ob kaminu. Mala ovčka mu je grela prsi in volk je razmišljal, kdaj se je nazadnje tako crkljal. Malce je povohljal, nato še enkrat. Mala ovčka je dišala tako okusno. Vse bo v redu, če jo bom na hitro pojedel. Ravno se je pripravljal, da jo pogoltne, ko se je ovčka zbudila in mu pritisnila enik velik poljubček. Ne! To ni pravično, jaz sem velik hudoben volk in ti si obara. Kuku, je z nasmeškom vzkliknila mala ovčka. Nato je s prstom pokazala na starega volka in dejala: Volk! Močan moram biti. Takoj moraš oditi. Malo ovčko je toplo oblekel in jo postavil pred vrata. Zdaj pa odidi! Če boš ostala tukaj, te bom pojedel in potem bo obema žal. Zaloputnil je vrata, da se je slišalo bang. Zunaj je bilo temno in hladno. Volk, volk, me spustiš noter, volk,
Stari volk si je zatisnil ušesa in prepeval la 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 la, dokler ovčka ni utihnila. Potem je bilo vse tiho. Končno je odšla, je pomislil volk. Starim lačnim volkom, kot sem jaz, ne bi bila varna. Pomislil je na ovčko, ki je sama v temnem gozdu. Lahko se zgubi, lahko zmrzne, lahko jo kdo poje. Ne, kaj sem storil? Zdirjal je iz hiše in ugotovil, da ovčke ni več. Stari volk je zdrvel v temni gozd in vpil: Mala ovčka, vrni se, ne bom te pojedel, obljubim. Veliko kasneje se je žalosten in premočen privlekel nazaj v kočo, sam. Odrinil je vrata in tam je ob ognju sedela mala ovčka. Vrnila si se! Kaj nimaš iti nikamor drugam? Mala ovčka je zmajala z glavo. No, potem pa lahko ostaneš tukaj z mano, kaj praviš? Mala ovčka se je zastrmela vanj. Me ne boš pojedel? Ljubi Bog, ne morem pojesti ovčke, ki me potrebuje. Zagotovo bi me pekla zgaga. Mala ovčka se je nasmehnila in se vrgla staremu volku v objem. Si lačna? Jo je vprašal volk. Kaj praviš na zelenjavno juho? Jaz jo imam najraje.